Zdaj, poudarila si, kako zelo pomemben je imeti, še pomembnejši zdaj v teh razmerah, a pa ga je zahtevnejše opravljati v teh razmerah, kot ga je bilo prej. Zdaj, rekli smo, neke prilagoditve so zagotovo potrebne, ampak ali ga je mogoče opravljati varno, ali je tudi to velik izziv? Izziv zagotovo je, tako kot vse druge stvari v tem obdobju. Pač spet, rečemo, še ena nova veščina, kako se bomo prilagodili, pa jaz mislim, da mi pevci, tisti, ki niso ravno letos štartali, za tiste mogoče stvar malo bolj nerodna, pa bo treba malo več prilagajanja pa iznajdljivosti, ampak za te, ki na tej poti so, pa sem prepričana, da je to nek nov izziv, ki spet se vprašajo, kako se ga bomo lotili in zadevo speljajo in premostijo na tej poti tudi razne težave. Se da tudi odprave, vse skupine niso toliko velike, še vedno so znotraj nekih, grejo v naravo. Sicer pa vse druge stvari delajo nadaljavo. Tehnologija jim še dobro na tej poti pomaga. Ali je problem pač s prostovoljstvom, kako ga upravljati, ampak če je človek iznajdljiv, se tudi tukaj da. Se da, mogoče se ne da priti ravno v dom starejših, se da pa na kak drugačen način stopiti, tudi starejšim v stik. Ne vem, se da otrokom pomagati prav tako preko raznih aplikacij, kjer si lahko z njimi v stiku, lahko poiščeš v skupnosti ožji ali pa širši, kje so največje potrebe in pomagaš in jaz mislim, da MEP-jevci to se zelo dobro znajdejo. Torej, da povzamem, je mogoče, če se le hoče. Absolutno.